vas da volite 4. decembra, do takrat pa naša stranka, ki bo ustanovljena, je otvrta za vse državljane, ker bo programska stranka. Zelo jasni cilji in bo merljivi. Me ne zanima, kdo v kakšni stranki lahko stane, kdo bo prišel sem, je samo važno, da hoče delati za dobro Slovenije. Hvala lepa. Bravo.